pogreš na splet, prebereš take naslove. Se vam potem v slovenščini, ampak čist tako za feeling, v angleščini. How to make a cancer tumor dissolve, in tako naprej, sploh na boljšo angleščini. Kako ga razkrojiti rakasti tumor v 40 sekundah, zamolčena rešitev za vse bolezni rastline, za 90% ukrepi delovanje celic, ki uničuje raka, kako zmanjšati možnost, da bi zboleli z raka, v glavnem. Vsi 100% ali pa vsaj 50% zdrave raka. In ti se počutiš kot največji tepec na zadnjem svetu, ker praktično si na tem planetu ni benga bonga za raka razen mene. Je tako občutek imaš. Ker vse pozdravi, prepovedali so razkriti svet igra, zdravljeno, naravno terapijo, 3-4 vladi skoraj. No in s takem se soočaš, to je tisto, ne? In poli si izgubljen. Potem pa malo vse ne uštekaš svojo intuicijo, pa greš recimo malo raziskovat, pa še druge stvari pogledaš, kako se pa internet odziva na teh nivojih. In kaj se potem zgodi? Otipkaš fitness is good for health, se pravi, fitness je zdrav za zdravje, pa ti vrže ven tok zadetkov. Fitness ni zdrav, ti vrže spet tok zadetkov. Potem imaš spet, skratka, ko te stvari išeš in voda je zdrava in voda ni zdrava in tam ti pride zdravnik, ki nikoli ne pije vode in je zdrav, drugi pravi, da moš popiti na en kok in tako naprej. Skratka, tele je čista zmeda, ne? Potem imaš naslednja stvar, ki jo spoznaš. Najprej človek, potem zdravnik. Za pacijenta pa je izključno bela halja. Kakšno moč ima ta bela halja? Kakšno moč ima? Lejte, nekaj sem že prehodil v svojem življenju, pa se soočil z umiranjem, z vsem tem, bom še to mečkaj rekel, ampak še vedno, kadar pridem na redni check-up na onkološkega, še vedno stisne. Vedno stisne, stisne pa zaradi sistema. Ker padeš ven sistem, v katerem je ubogi zdravniki pač toliko minut za tebe na razpolago, toliko površno te lahko obravnava, pač obravnava tvoje simptome, tvojo bolezen, njegova naloga je, da pogleda, a ti kaj noga se spet pojavili karkoli in tako naprej. Ne? Torej, Lipton je rekel, bivši predavatelj medicinski fakulteti in na Stanfordski in še, za njega ste še slišali, ali pa ste že, da je na seminarju 2012 rekel, na Biology of Transformation, da se znanstveniki naprej odločijo, kaj želijo dokazati. Se pravi, določene eksperimente delajo toliko časa, da najdejo način, da dokažejo. Se pravi, nekdo je pač ukazal, da to mora tako biti, ker je tam toliko milijard tega denarja in tako naprej. In potem, ko sem raziskal te stvari, ne bom tega danes govoril, kaj dosti, ampak sem pa kaj bom kaj omenil, prideš do takih odkriti, od takih, ker počas najdeš kredibilne vire, pa nekredibilne. In pa odkriješ recimo, da veliki članki z Harvardske univerze, da dejansko, recimo, kar se tiče depresije, zdravljene depresije, milijardna industrija. In na koncu je en znanstvenik povedal z Harvardske univerze, da ta zdravilo sploh ne zdravi depresije, da nima več rezultata kot pa placebo efekt. Placebo poznate. Če nekaj verjameš, se zdravljen zgodi, tudi če sladkorček dajo, ti deluje, če v to verjameš. Ne? In potem so tega človeka vprašali, so rekli, ok, se pravi, to ne deluje, pravi ne, še hujša stvar je, to je bilo javno potem objavljeno in tako naprej, še hujša stvar je, da imajo ta zdravila stranski učink in so zelo škodljiva. In potem so ga vprašali, ok, zdravi imaš bolj kot placebo, ima pa stranske učinke, kar ni dobro, kaj ne potem naredimo, zdravniki? Ko predpišite placebo. Tako da zelo marsikaj se takole raziskuje. Kaj pa potem s tem človekom? Ne vem. Več kaj dobrega. Nisem nič več za njega. Več informacij, večja zmeda, ampak potrebno se pa odločiti. Ko si ti bolali, treba nekaj narediti. Bom na internetu našel svojo metodo. Prvič, če imaš hudo bolezen, lahko postaneš profesionalni zbiratelj informacij in ne narediš nič in greš bye-bye. Druga varianta, mogoče se navdušaš za eno metodo, pa potem, če 14 dni svet siguren, greš na drugo, tretjo metodo in zmanjka časa in umreš. Tako da, to so še neke nevarnosti. Tako da, kar se vsega tega tiče, zato v bistvu je zelo pomemben, da pridemo do referenčne točke in recimo ta knjiga Zdravje v nas je dejansko ogromno teh napotkov noter, da človek najde nekje en dobijen feeling, en občutek, kaj ja, kaj ne. Se pravi, ena referenčna točka.